Vsi imamo radi papirno knjigo, nekaj se pa je spremenilo. Komunikacija se je iz pisave spremenila v digitalno. Je zelo preprosta definicija je, da knjižnice so spomin človeštva. Bibliotekarji so krasni ljudje, imamo vrhunske vizionarje, ne govorim za o stroki, ki jo dela, govorim o tem, kaj vidijo, da se bo zgodilo čez. Ta standard obdelave gradiva oziroma knjižničnega tega zapisa se nam je zdel, ja pa vse, če je standard, to je, vsi imajo eno. Ideje so bile že takrat, v zgodnih 80, torej prvič, ko smo prvi program, računalniški program, naredili za Univerzitetno knjižnico Maribor, je v bistvu ta ideja že zrasla. Takrat seveda temu nismo rekli COBISS. Tadašnja savezna administracija je odredila da računski centar Univerziteta u Mariboru bude ta institucija koja će razvijati sistem naučnih i tehnoloških informacija Jugoslavije. Mi smo potem takratnemu ministru Božidaru Matiću naredili predstavitev našega sistema. On je tako rekao, vi ste ta pravi, vi veste kaj hoćete i imate tu rešitve. Pa kao isto to pitaju Ljubljani, a zašto Maribor, a ne Ljubljana? I to mi je neki, mislio sam da je to dobra neka rečenica. To je bilo takrat najpojmljivo. Kako Maribor? Ni Ljubljana, Maribor. IZUM je postal UNESCO centar leta 2012 s podpisom pogodbe med našim ministrstvom in visokimi predstavniki UNESCO. Dejansko odločitev o tem, da v Sloveniji gradimo superračunalnik, je zorela že več kot desetletja. Prednost IZUM-a se mi zdi, da je, da imamo res na enem mestu vse. Vse, kar smo naredili tekom karijere, vse predavanja, vse, tudi recimo tale intervju in take zadeve kot raziskovalec, moraš pač to vse zabeležiti. Sej, verjetno smo se v IZUM-u odnekdaj zavedali, ne, da smo na globalnem terenu. Dosadašnja suradnja kroz sastanke, kroz mail prepisku, kroz telefonske razgovore je na izuzetno visokoj razini, profesionalnoj. Sam imao tu argumentaciju, stalno sam to ponavljao, to pitanje stabilne institucije. Ko stoji iza vas? Ja, prihodnost IZUM-a, tako to jaz vidim, je svetla in temelji za nove storitve, za čisto nov razvoj so tukaj.